Zdravo. Mirno. Častni po. Zdrav. Veš to, odmor. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani pripadniki manevrske strukture narodne zaščite pokrajine Ljubljana mesto, veterani Ljubljanske teritorijalne obrambe, učenci osnovne šole Vič iz Ljubljane, podžupan mestne občine gospod Čerin in vsi ostali dragi prijatelji, vsem skupaj želim prisrčen pozdrav na današnji kratki slovesnosti. Zbrani na današnji slovesnosti želimo izraziti posebno zahvalo družini Jakšič, bratoma Antonu in Valentinu, ki sta v prelomnem in usodnem času za slovenski narod v letu 1990 zmogla pogum in odločenost, da svojim domoljubnim ravnanjem na svojem domu, delovnem mestu, organizirata tajno skladišče in shranita oborožitev, minsko eksplozivna sredstva ter ostalo opremo, vojaško opremo teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine. V današnjem času miru je težko razumeti, da je na tem mestu prelepih Plečnikovih žalah v cvetličarni družine Jakšič bilo tajno skladišče orožja v letu 1990. Prav zato je danes poseben dan, je pa tudi dan, ko se spominjamo pogumnega slovenskega človeka, njegove odločnosti, da se upre in uresniči sanje o svoji domovini. Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane nadaljuje tradicijo in skrbno neguje spoštljiv spomin na prehojeno bojno pot pripadnikov manevrske strukture narodne zaščite v pokrajini Ljubljana mesto in teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine. Skozi vsa zgodovinska obdobja, še posebej v 20. stoletju, je naša Ljubljana mesto junakov in herojev. V projektu manevrske strukture v pokrajini Ljubljana mesto je bilo 52 družin, ki so razumele brez velikih besed in prepričevanja, da gre za usodo naroda in naše domovine. Prav zato je danes na tej slovesnosti prav, da se oddolžimo družini Jakšič, bratoma Antonu in Valentinu in odkrijemo spominsko ploščo, ki bo zanamce spominjala in opominjala, da so bili njihovi predniki častni, pošteni posamezniki, kot sta Valentin in Anton, družina Jakšič, pa tudi junaka svojega časa. Dragi prijatelji, vedno in posodno spremlja osnovna šola Vič, zato prosim, da nam pevski zbor pod vodstvom profesorice Tadeje Železnikar. Ljubili, ljubili, ljubili se kot bratje in sestri. Ljubezen bi združila vse, podrla vse meje. In človek bil bi bratu brat po srcu vsakemu. Ko bi ljudje ljubili se kot bratje in sestre. Ljubi.
brez mestne občine velik del našega delovanja območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane ne bi bilo. Med nami je podžupan gospod Čerin, naš dragi prijatelj in predvsem človek z velikim srcem. Lepi dan vsem, gospe in gospodje, tovariši in tovarišice, pripadniki manevrske strukture, pripadniki ukrajinske organizacije, teritorialne obrambe veteranov Ljubljanske pokrajine. Žal so naši mladi pevci že odšli, pripadniki slovenske policije, pripadniki slovenske vojske. Čez nekaj dni bo minilo 23 let od plebiscita, ki se ga je odložila velika večina prebivalcev Slovenije in za več kot 90% glasov izglasovala samostojnost slovenske države. In tako kot se je večina odločila na plebiscitu za, tako je tudi ogromno civilnega prebivalstva, ki ni bilo vključeno v vojaške strukture, sodelovalo pri nastajanju slovenske države. In lepo je od veteranske organizacije, da se spominja prav teh dogodkov in teh družin. In včeraj in danes smo priča otvoritvi treh spominskih obeležij. Eno smo odkrili včeraj v samem jedru Ljubljane, v centru Ljubljane, na Vedovi, na hiši gospoda Urha, danes na hiši bratov Jakšič in čez dve uri tukaj v bližini na hiši avtoservisa Keber. Veseli in zadovoljni smo, da lahko podpiramo vašo organizacijo, veteransko, ne samo zaradi tega, kar ste storili pred 22 leti, ampak ker negujete spomin na veličasten nastanek slovenske države in ker se spominjate tudi ljudi, ki so prispevali pomemben delež pri nastajanju naše državnosti. Iskrene čestitke vsem vam, uspešno delo vaši veteranski organizaciji in prepričan sem, da bo napočil čas, ko boste vsi veterani hodili pod eno enotno zastavo. Dovolite mi, da vam ob bližajočih praznikih in pred novim letom iskreno čestitam, ko za praznike želim uspešno, zdravo in zadovoljno 2014. leto. In še enkrat so pred nami čestitke bratoma oziroma družini Jakšič. Hvala lepa. V začetku nismo pozdravili, pa tudi z razlogom. Lep aplavz tudi članom orkestra Slovenske policije. Thank you.
današnjega slavnostnega govornika, stotnika Dušana Levičnika, ki je v letu 1990 tukaj na tem mestu organiziral skupaj z Miroslavom Debelakom tajno skladišče. Spoštovani, naj na začetku tega svečanega dogodka naj to prej pozdravim gostitelje Antona in Valentina Jakšič z družinama ter mamo Ivanko. Lepo pozdravljam tudi predstavnika mestne občine Ljubljana, podžupana gospoda Čerina, predstavnike veteranske organizacije in organizacije Sever. Lepo pozdravljeni kolegi soborci, soborke, pa nastopajoči učenci osnovne šole Vič, ter vsi drugi, ki ste se danes brali ob tej skromni slovesnosti pri družini Jakšič. V najtežjem obdobju, ki ga je doživljal slovenski narod, smo se posamezniki, ne ozirajoč se na morebitne posledice, odločili, da se aktivno vključimo v nastajajočo organizacijo manevrske strukture narodne zaščite. Takrat se na poglavah niso podile misli, kakšne medalje in odlikovanja si bomo prislužili, nismo razmišljali o plačilu, privilegijih, ugodnostih, takrat smo se odločili za domovino. Iz skladišč teritorijalne obrambe, ki so bile zavarovane s pripadniki jugoslovanske armade, smo na vse mogoče načine, če temu lahko tako rečem, kradli svoje orožje, strelivo in opremo. Pri tem zelo tveganem početju smo bili zelo uspešni in potrebno je bilo poiskati varne lokacije za skladiščenje. Orožje in strelivo je bilo vedno več in v štabih teritorijalne obrambe smo formirali enote tudi na podlagi razpoložljivih sredstev in opreme. Zaradi visokega tveganja smo želeli orožje skladiščiti čim bližje lokacijam, kjer bi v primeru mobilizacije zbirali enote, bili smo v stiski, saj časa preprosto ni bilo. S kolegom Miroslavom Debelak sva iskala možne rešitve in vsak od naj je predlagal lokacije, ki so jih dobro poznala in presodila, da posameznik je dovolj dobro tudi poznala. Tako sva se odločila, da obiščeva Antona in Valentina Jakšič, saj sva vedela, da sta zavedna patriota. Dobro smo se poznali in prepričan sem bil, da sta vredna zaupanja. Prvi obisk na njuni vrtnari in cvetličarni je bil odločilen. Tine in Tone sta me takrat zelo čudno pogledala, ko so se pojavili na dvorišču. Takoj sva prišla k bistvu najnega obiska. Skepo v želodcu sva jima predstavila situacijo, ki je nastajala v tistem času. Predstavila sva stanje v državi in aktivnosti, ki so se že odvijale. Povedala sva, da gre tokrat zares in da povratka preprosto ni več. Kljub velikem tveganju in negotovosti sta brez pomisleka odločila, da za skladiščenje odstopita toliko prostora, kot ga potrebujemo. Dogovorili smo se in že naslednji dan sva z Mišotom v poznih večernih urah s kombijem pripeljala večjo količino pehotnega streliva in nekaj orožja. Lokacija je bila idealna, saj je dvorišče zaprto strani ceste, razni kombi so se dnevno pojavljali na njihovem dvorišču in brez posebnega strahu in tveganja smo mirno znosili težke zaboje v zakonišče. Strmo stopnišče, podzemno zakonišče nam je dodobra dvignilo srčno utrip. Tine in Tone sta prek zabojev naložila nekaj stvari, ki so celoti pokrile, tako da kdorkoli od domačih ali kdorkoli ne bi našel zabojev ali razkril to tajno skladišče. Tako ali tako pa tega prostora niso uporabljali, ker je bilo to zakonišče in ni bilo nevarnosti, da bi nas razkrili. Po opravljeni akciji smo v priročni kuhanji skuhali kavo in se pogovorili o vseh aktualnih dogajanjih ter pripravah na osamosvojitev. Takrat smo se dogovorili tudi za znake, za komunikacijo in zagotovili, da za to lokacijo ne vem nihče, razen nas štiri. Dogovorili smo se tudi za vse ostale postopke, ki bi v primeru osamosvajanja ali intervencije bili primerni za tisti trenutek. Zaupala sta nam in nikoli nista podvomila v namen in v našo odločitev. Nista spraševala, koliko časa se bo skladiščilo. Bila sta pripravljena prevzeti visoko tveganje in za to pogumno odločitev si zaslužita najvišjo stopnjo spoštovanja strani države. Danes je marsikomu težko predstavljati, kaj vse smo takrat počeli, da bi zagotovili vse potrebno za primer oboroženega spopada. Težko si je predstavljati ta pogum Toneta in Tineta, ki sta z odločitvijo o skladiščenju tvegala. Tvegala sta vse, sebe, družino, premoženje in najbližje. To lahko le storile tisti, ki ima pogum in je neizmerno domoljub.
kljub temu to ni dovolj. Verjela sta nam, verjela sta v bodočnost, verjela sta vsa mnogih velikih Slovencev, ki so upali sanjati. Danes smo se zbrali, da se v čast in zahvala za to herojsko odločitev in pogum Tinetu in Tonetu, ter njunima družinama na ta skromen način doživimo in zahvalimo. Naj ta tabla, ki bomo danes odkrili, priča, da so za temi zidovi doma pogumni ljudje in veliki domoljubi. Naj bo to spominsko obrežje priča dogodkom v letih 90-91, naj bo ponos njunim vnukom, pravnukom in kasnejšim generacijam. Herojska dejanja in odločitev se nikoli ne zbrišajo, čeprav si nekateri to močno želijo. Upam, da bo ravno ta država, ki ste jo več kot pol leta pred njenim rojstvom nekega dne spoznala in prepoznala pogum Toneta in Tineta Jakšić, prepoznala tudi pogum drugih, ki smo v tistem času tvegali. Žal se danes prepogosto sprašujemo, za koga in zakaj. Verjamemo v prihodnost, verjamemo v to, da bo država znala nekega dne tem pogumnim ljudem nekako reči eno od besed, ki gre prepogosto težko iz usti, to je hvala. Na sedanje se v imenu vseh, ki smo v tistih težkih časih verjeli se postavili Antonu in Valentinu ter njunima družinama iskreno zahvalim za hrabrost in pogum. Tudi zaradi vajne odločitve je bila osamosvojitvena vojna leta 91 tako kratka. Tudi zaradi vajne odločitve je bilo tako malo žrtev. Tudi zaradi vajne odločitve je Ljubljana ostala cela. Anton in Valentin Jakšić sta prejemnika znaka manevrske strukture narodne zaščite in zahvalne listine družini za sodelovanje pri organizaciji manevrske strukture. Prav tako sta upravičena do statusa vojnega veterana. Ob koncu naj se vsem nazočim zahvalim, da ste se nam pridružili na tej skromni slovesnosti. Rad bi izrazil zahvalo in spoštovanje tudi tistim, ki te sreče niso imeli in so za svobodo domovine dali največ. Dali so svoje življenje. Slava jim. Hvala lepa. Hvala lepa, Dušan. Z nami, kot sem rekel, vodoma je vedno osnovna šola Vič, dolgoletno sodelovanje in danes se nam bo pridružila pomočnica ravnatelja gospa Zdenka Hosta. Ob tem, da nam spregovori, ob tem pa bi poudaril, da je ravno gospa Zdenka gonilna, kar se tiče spominskega obeležja na Rožniku in je v letošnjem letu tudi obnovljen s strani šole. Tako da, hvala lepa, izvolite. Spoštovani pripadniki manevrske strukture narodne zaščite pokrajine Ljubljana mesto, pripadniki teritorialne obrambe Ljubljanske pokrajine, veterani slovenske policije, podžupan mestne občine gospod Aleš Čerin, dragi prijatelji. Veliko veselje in posebno čast mi je, da lahko pevski zbor osnovne šole Vič iz Ljubljane da je obogatil s petjem slovesnost ob odkritju spominskega obeležja. V tem današnjem času miru si le težko predstavljamo, kako pomembna so morala biti tajna skladišča orožja. Prav ta tajna skladišča pa so pripomogla, da danes živimo v samostojni Sloveniji že 23 let. Odrasli se še zelo dobro spomnimo osamosvojitvene vojne za Slovenijo. Vojna za samostojno Slovenijo v tistih toplih junijsko-julijskih dnevih leta 91 je imela velik moralni napol. Dogodki izpred 22 let, kot tudi današnjo slovesnost, pa so pomembni za današnji in jutrišnji čas. To naša moralna zaveza in svetov primer poguma, ustrajnosti in odrekanja v času, ki je bil usoden in prelomen za slovenski narod. Mladi danes tega še ne vedo. Zato je pomembno, da jim mi, starejši, da jih seznanimo s tem in jih podučimo. V ta namen se na osnovni šoli Vič trudimo in se bomo trudili še naprej, da bo projekt letos še šesto leto literarnega natečaja, organiziramo ga skupaj z območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane, ki ima naslov Moja rodna domovina, s tem upamo, da bo tako uspešen, kot je bil uspešen do sedaj. Skozi dolga in vihrava stoletja
smo Slovenci preživeli zaradi naše pisane besede, našega jezika in naše kulture. Vendar pa smo si kljub temu morali dokončno suverenost izbojevati z orožjem. Vsi, ki so in ste sodelovali v pripravah na osamosvojitev v letu 90 in v naši osamosvojitveni vojni za samostojno Slovenijo leta 91, so svojim dejanjem dodali kamenček v mozaik, ki mu pravimo samostojna Slovenija, in zaslužite prav posebno priznanje in zahvalo. Zlasti smo hvaležni tistim, ki so za našo samostojnost žrtvovali svoje življenje in zavedno zapustili svoje najdražje. Osamosvojitvena vojna je del naše zgodovine, v kateri moramo poučiti naše zanamce, da bodo bolj cenili našo domovino in svobodo, v kateri živimo. Zato je prav, da pomembne dele naše zgodovine zaznamujemo z obeleži, saj nas bodo leta vedno spominjala na našo slogo, v katero smo se sposobni povezati, če nam tudi sovražimo. Hvala lepa. Prijatelji, dragi soborci, sledi slovesno dejanje odkritje spominskega obeležja v znak zahvale in večen spomin na narodno zavedno družino Jakšič, bratov Antona in Valentina. Zato prosim Antona in Valentina, da stopite naprej, podžupana mestne občine Ljubljana gospoda Čerina in stotnika Dušana Levičnika, da odkrijejo spominsko obeležje. Thank you.